pozdravljeni. Končno začenjamo seminar geomantije tudi za spletnim izobraževanjem v prehodu iz leta 2020 v 2021. Na YouTube live dogodku v četrtek 12. novembra ob 8. zvečer bom seminar predstavil in uživo vam odgovoril na vsa vprašanja. Geomantija danes opravlja vlogo pobudnika sprememb, prvenstveno z analizo biopolja Zemlje. Na ta način spoznavamo neposredne interakcije med globalnim in lokalnim okoljem. V pomoč pri ozaveščanju, kaj vse nas prežema kot priložnost in opozorilo v okolju bivanja. Zakonitosti bioenergije veljajo enako za dom, vrt, naselje, kraj, mesto, pokrajino, širši prostor in pa planetarno okolje. V geomantijski diagnostiki na ta način analiziramo energijske plasti v ekosistemu in biopolju Zemlje na različnih ravneh elementov narave v različnih merilih. Aktualne razmere nas vse učijo isto rešitev, to je stik z Zemljo. Prav tako osebne spremembe, skrb zase in umeščanje v novo postavitev v življenje. Na osnovi spremljanja biopolja Zemlje in svetovalnega dela z klienti opažam, da smo v razmerah, ki imajo novo energijsko informacijsko strukturo v postavitvah življenja. Postavitve so prisotne kot en karakter in značaj tipa življenja vsakodnevno, v dnevu, tednu, mesecu, v nekem obdobju, projektnem delu, v odnosih oziroma v nekem astrološkem obdobju oziroma letu, kot je to leto, zelo značilno za preobrazbo leta 2020. Naš cilj je se umeščati z tokom dogodkov naprej, spreminjati, iskati preobrazbe in se umeščati v nove postavitve, ki so popolnoma drugačne, kot so bile po starem. Seminar Geomantija pomaga z izobraževanjem v razumevanju, kaj vse se dogaja na novo okrog nas in v nas, pomaga z različnimi vajami, skrbi zase v povezovanju z naravo in pa z mentorsko podporo individualno z vsakega posameznika. Izkušen pristop seminarja pomaga do preboja. Skupaj znotraj skupine se soočamo z izzivi in jih sproti predelujemo in rešujemo, z izzivi preobrazbe, ki prevzema vse nas v okolju, v katerem živimo. Korona razmere so priložnost za nov način življenja in povezovanja z Zemljo. Ko opuščamo zastarela in omejujoča prepričanja, hkrati kreiramo novo in skupaj v programu izvajamo samozdravilne vaje in krepitev zdravja. Samozdravilni procesi so nam na voljo iz strani narave in Zemlje in se z njimi oglašujemo. Na YouTube live dogodku 12.11. v četrtek ob 8. zvečer bom hkrati predstavil tudi opažanja pri aktualnih razmerah koronavirusa in našega trenutnega obdobja, v kakšni prelomnici se konkretno nahajamo, hkrati z smernicami za spremembe. Spremljanje biopolja Zemlje z ugotovitvami in uvidi nam daje potem možnosti za kreiranje rešitev v našem drugačnem odnosu do sebe, sveta, dela, narave in Zemlje.